Danes sva v nekem novem ambientu, kot vidite, še vedno se sicer nahajava v knjižnici ali bolje rečeno pod njo v našem zaklonišču oziroma tudi skladišču knjig. Kot bi Carlos Ruiz Zafón rekel, se nahajamo na pokopališču pozabljenih knjig. A ne, Maja? Absolutno, da pa ne bo obdržal rek, da daleč od oči, daleč od srca so se odločili, da pa tokrat povlečeva na plano tudi knjige v skladišču in vam jih ponudiva v pregled in izbor. No, pa poglejmo, kaj smo izbrali. Moja prva skladiščna knjiga je taka prava osvežitev za vroče poletne dni, saj nosi naslov Snežna dežela. Njen avtor je japonski pisatelj Yasunari Kawabata, ki je bil tudi prvi Japonec nagrajen z Nobelovo nagrado za literaturo. V sami knjigi spremljamo Shimamuro, gospoda, ki se odpravi na počitnice, take bolj ljubezenske počitnice, k svoji gejši v japonske hribe, kjer se nahajajo tudi njihove znamenite toplice. In sama zgodba je zelo nenavadna, še bolj tisto, kar je pa meni naredilo poseben vtis pri tem romanu, so pa res tisti čudoviti, lirični opisi pokrajine, navad. V glavnem, res je za vse tiste ljubitelje japonske pisave, saj ima res nekaj posebnega na sebi. Zelo priporočam tale romanček, res taka zadeva, da ti kar poboža dušo in res taka prisrčna za poletne dni. Moj prvi izbor pa je knjiga Roberta Falkmuha Vse, kar moram vedeti, sem se naučil v vrtcu. Robert Falkmuh se ima za neke vrste filozofa, ki razmišlja pretanjeno in zelo simpatično, prijetno, humorno o vsakdanjih stvarih, na vsakdanjih rečeh, ki se srečujemo z njimi vsak dan, na topu način, očarljivo in nekako tudi v razmislek in pomislek, kako in kaj vse lahko pristopimo k življenju. Ena najbolj ključnih seznamov, ki se opisala vsakomor, torej prebral tole knjigo v srce in te takoj pripriča, da moraš pa enostavno tole prebrati in se nekje nasmejati življenju in dogodivščinam, ki se nam dogajajo, spravi navadne stvari na nenavaden način, osupljiv čudež hvalnica življenju, pa naj samo preberem nekaj misli, ki so ključne in sodijo v nekem rezime lastnih osebnih zapisov na svetu za življenje. Samo na hitro, kar se je on naučil v vrtcu, na primer, vse deli z drugimi. Igraj pošteno, ne tepi ljudi, vsako stvar vrni tja, kjer si jo našel in tako naprej in tako naprej. Skratka, neke stvari, ki so sistematično, logične, vsakodnevno se z njimi soočamo, tu pa predstavlja na prijeten, topo način, ki se mu smeješ, hkrati pa tudi slediš in imaš bistveno lepše in bolj polno in veselejše življenje. Zelo fajn za uvod v take lepe, mirne, poletne, ležene dni, pa tudi za temnejše zadeve, ko se nam dogajajo, da se malo spomniš tudi na to in se ti takoj posije sonček. Naslednja knjiga, ki bi jo priporočila, je roman Mary Shelley Frankenstein. Res ta znamenita ljubezenska zgodba o stvoru, nekem nekakšnem človečnjaku, ki ga ustvari znanstvenik dr. Frankenstein in prav tako, kakor ljudje, si tudi on želi pozornosti, ljubezni in je res z filozofskega vidika tudi nekaj čisto posebnega. No, sama sem to prebrala že kar dolgo nazaj, mislim, da nazadnje je bilo v srednji šoli, sem se pa na njo spomnila nedavno, ko sem gledala serijo Penny Dreadful, in kateri tudi nastopa Viktor Frankenstein. V glavnem, res taka lepa ljubezenska zgodba, ne samo za ljubitelje znanstvene fantastike, temveč za vse literarne navdušence. No, pa naj nadaljujemo z ljubezensko zgodbo, klasično ljubezensko zgodbo, ki jo je napisal Gabriel Garcia Marquez z naslovom Ljubezen v času kolere. Zakaj sem izbrala to knjigo? Ta knjiga
je izvrsten, izvrsten slavospev, nikoli končani, nikoli obupani ljubezni, zvestobi, od tiste prve zaljubljenosti, od najmlajših najstniških let, vse do starosti, ki se sicer ljubezen, ki se nikoli ne izpolni v polnosti, pa vendarle zaznamuje in oznamuje življenje obeh protagonistov. Dotaknila se mi je predvsem zaradi načina Markezovega pisanja, sicer magični realizem, ki ga vehementno in imenitno združi z konkretno stvarnostjo. Poleg tega, ne, da so zraven seveda osrednje ljubezenske zgodbe tudi okoliščine zgodovinske, ki jih lahko primerjamo tudi z našimi, kar se tiče tukaj kolere, mi imamo seveda korono, je pa napisano seveda v prepoznavnem stilistično prefinjenem slogu Markeza in njegovi posluhu za izris človeških značajev, za poznavanje človeške psihe in skratka, je to nek klasični kultni roman, ki te spremlja še dolgo in se ga tudi večkrat spomniš skozi življenje in je resnično primeren za poletne dni, ko je vročina zunaj, v srcu pa puščamo vam. Naslednji roman, naslednje moje priporočilo je absolutna slovenska klasika in sicer Lojze Kovačič Prišleki. Tole je izdaja izpred kar nekaj let, ko je bil tale prvi del romana za maturo. Sicer ima roman tri dele. Sama zgodba je pa kot večino Kovačičeve proze avtobiografska in sicer govori o zgodbi njegove družine, kako so se iz Švice priselili nazaj v svojo domovino Slovenijo. Kar Kovačiča odlikuje, je njegov neizmeren čut za jezik. Res, knjiga je polna takih lepih opisov in je nedvomno eden tistih romanov, ki ga priporočim vsakemu knjižnemu sladokuscu. Sicer pa res eden avtorjev, slovenskih avtorjev, ki ga absolutno bi moral vsak enkrat v življenju prebrati. Moj tretji izbor pa je roman Draga Jančarja z naslovom Galjot. To je eden prvih romanov oziroma prvih del, ki sem jih prebrala od njega in očitno me je že takrat popolnoma okužil, zato ker od takrat naprej, ne, odkar sem prebrala Galjota, v bistvu preberem vsa njegova dela, je zgodovinski roman, potopen nekako v 17. stoletje, kjer so se seveda dogajali tudi na našem prostoru kar precej hude zadeve. Vse od inkvizicije, preganjanja, političnih strah, skratka, roman postavljen v zgodovinsko okolje, v katerem pa, glej ga zlomka, začne razhajati kuga. In tukaj smo ponovno potem lahko soočimo z nekak nadčasovni zgodovinski roman, v katerem lahko najdemo vzporednice z današnjim življenjem in seveda posameznik, ne, glavni junak, posameznik, ki izstopa po svoji drugačnosti, priseljenec, prav, torej tu imamo migracije, pa njegovo promiskuitetno življenje, pa tujstvo in tako naprej. Skratka, zajete so teme, ki so nadčasovne in jih lahko temeljito postavimo vzporedno z našim sodobnim časom, tako da v končni fazi niti ni zgodovinski roman, ampak je zgodoman iz zgodovine za zgodovino. Skratka, roman, ki se ga splača nekako resnično prebrati in se spraševati o tem, kako se pravzaprav resnično ne spremenja in kako se situacije vedno znova vrtijo v cikličnem krogu. Super pisava, Jančar, hit pisatelj, navdušujoče. Četrte knjižno priporočilo je roman Antonije Arslan Pristava škrjančkov. Gre za zgodovinski roman, ki nas popelje v temno obdobje zgodovine Armenije, in sicer v čas pobojev kristjanov, armenskih kristjanov, ko so pač v deželo vdrli Turki. Res pretresljiv roman, ki odkrije eno plat zgodovine, o kateri v šolah nismo dosti slišali, in hkrati je roman zelo dobro napisan in preveden.
Ne gre za neko lahko branje, definitivno pa eno tistih knjig, ki bi jo v življenju morali prebrati. Moj četrti izbor pa je knjiga francoskega oglaševalca, nekdanjega oglaševalca Frederika Begedeja, ki je napisal, že kar precej stara reč, je tole napisal knjigo 1999 Sit, če se še spomnimo naših stare valute, slovenskih tolarjev. Gre knjiga pravzaprav sarkastična, cinična knjiga o oglaševanju. O tem, kako nam poskušajo oglaševalci na vsak način prodati srečo, zaigrati srečo, nam ustvariti fiktivno srečo in seveda pri tem mastno lastnost služiti, ampak gre pravzaprav res samo za to, kako ta marketinška varianta zlorablja nekako na tisto hlepenje ljudi po nečem, česar pač ne morejo nikoli imeti, oziroma tudi, če bi imeli že na naslednjem hipu, potem nadgradi z nečim drugim. Zelo ciničen avtor je tudi sam oglaševalec bil, tako da točno ve, kaj, o čem govori. In je tudi zelo konkretno ponočeval tudi sebe lastne, svoje lastnega početja in iz svoje lastne mašinerije, tako da sicer je pobegnil ven iz oglaševalskega posla, pa kljub temu v premislek, kaj vse počnejo oglaševalci z nami, oziroma kako se igrajo z našimi skritimi ali manj skritimi ali željami sploh ustvarjenimi oziroma sploh ne željami, ki jih ustvarjajo oni. V premislek, na humor način sicer napisano, zelo cinično, sarkastično, a vendarle še kako hudo resnično. Še zadnji iz mojega kletnega izbora je tale zajeten roman znamenitega pisatelja Johna Fowlsa z naslovom Mag. Ta roman sem brala že kar pred precej leti, najbrž že kar nekih 15 let nazaj. In sicer je, kot vidite, res zajeten, ampak bralca kar povleče vase s svojo misteriozno vsebino. In sicer sledimo zgodbi mladega zapeljivca Nikolasa, ki po nesrečni ljubezenski zgodbi zbeži na nek mali grški otok, kjer spozna skrivnostnega maga Konkija ali Konkisa, ne vem, kako točno se izgovori, v glavnem, in on ga vpelje v neke čudne, obredne situacije, v neko gledališče, kjer se meja med igralcem in gledalcem zabriše. In knjige so polne neke magičnosti, nekih simbolov, mitologije, res tako nenavadno branje. In zanimivo pa mi je, da ko sem malo brskala po spletu pred tem videom, da bi kaj zanimivega o tej knjigi še prebrala, da sem na enem blogu zasledila, da naj bi Faulsovega maga brali samo enkrat, kajti ko ga bereš drugič, ti ni več tako dober. Moram reči, da me je ta komentar kar zintrigiral, da bi ga po dolgih letih še enkrat prebrala. Tako da res za vse tiste, ki vas zanima misteriozno, nenavadno, je tole definitivno tak odličen roman. Sicer mislim, da ima kar nekih 800 strani vse skupaj, ampak zakaj pa si ne bi enkrat zadali enega takega izziva in prebrali kakšno debelo knjigo? Moj zadnji izbor pa je kriminalka, in sicer kriminalka Edgarja Ubalejsa, ki niti ne bi izpostavila prav posebej samo te knjige, zato ker on ima pa celo franšizo, celo kolono kriminalk, podobno kot Agatha Christie, in se ga pa za tako sprostitveno, večerno ali pa poletno, popoldansko branje izjemno, izjemno priporočam. Zakaj sem prebrala ravno to knjigo iz tiste franšize, ki jih ima? Zato, ker se pa ta knjiga, ojoj, ne, dogaja v knjižnici. Skratka, knjižnica ni le miren prostor, v katerem mora biti tišina, se mora potekati mirno, se mora biti nekje diskretno, ne? V knjižnici se lahko marsikaj drugega tudi zgodi. No, in Edgar Valais zelo dobro napiše, zna zelo dobro ustvariti zaplet in seveda potem tudi rešitev. Prefinjeno, simpatičen, prijeten način, ne bo nobene nočne more nikogar tlačilo, če si pri njegovi knjigi prebral, ampak ko enkrat prebereš, potem res želiš nadaljevati. Skratka,
razburljivo, a prijetno razburljivo, ne preveč adrenalinsko, pa kljub temu zanimivo, sproščajoče branje za večerne ali pač popoldanske, lahko tudi jutranje užitke knjigi, pa nič se bati.